Res mi je v veselje priti pogledat vaše izdelke. Zelo cenim vaše delo, delo spretnih rok, domišljije in pa tudi ohranjanja kulturne dediščine. To je res veliko bogatstvo, na katerega smo vi ponosni in ste lahko vi še bolj ponosni. In vam želim, da bi še naprej ohranjali to našo kulturno dediščino, naprej razvijali in predajali prihodnim rodovom. Vem, da je včasih težko najti mlade ljudi, ki bi nadaljevali to delo, ampak ko prideš malo starejša leta, pa se moraš nečesa lotiti, pa vem, da takrat pa mnogi poprimete za to in nastajajo res čudoviti izdelki. Hvala lepa za vso to bogatstvo. Želim vam, da bi še naprej se povezovali, delali lepe stvari in pa tudi verjamem, da je tudi druženje vedno prijetno. Tako da hvala vam za vse to, kar delate, pa še veliko bolje in moči za naprej vam želim. Hvala tudi vam za nazaj in za naprej. Vedno smo veseli, kadar nas obiščite in nas podpirate. Med nami je tudi županja občine Lukovice, Olga Vrankar, odkoder prihaja tudi veliko rokodelcev in pridobljeno znanje pri nas, delijo potem na območju Lukovice. Pa izvolite, županja. Lep pozdrav še v mojem imenu. Ponosna in vesela sem, da imamo tako aktivne članice in člane rokodelskega društva, ki širom tele občine Moravče in seveda tudi nekaj članov in članice tudi z naše občine, na kar sem izredno ponosna. Te izdelke, ki prihajajo z vaših rok, so neverjetni, to so prave umetnine, tako da vam res čestitam in želim, da še veliko takih umetnin naredite, da jih znanje prenašate naprej vsem zainteresiranim in seveda na mlade rodove, da ohranjate s tem stare običaje in pa seveda kulturno dediščino, za kar sem vam iskreno in hvaležna. Ne vem, želim vam res veliko, veliko še teh umetnin, veliko ustvarjalnosti, veliko ustvarjalnih dni in pa seveda veliko še razstav, udeležb na raznih sejmih. Prebrala sem tudi, da ste se celo predstavili v Evropskem parlamentu. Iskrene čestitke, vse imate kaj pokazati. Jaz verjamem, da so bili vsi začudeni, ki so videli te vaše izdelke. Tako da ne naštevam na vseh področjih, kaj vse ustvarjate, to res je neprecenljivo. Skratka, hvala za povabilo, želim vam veliko, veliko še ustvarjalnih dni in pa srečno. Najlepša hvala, županja. No, drugo leto bomo praznovali 25-letnico in sigurno se bomo priporočali za kakšna sredstva. Hvala lepa za obisk. Hvala lepa vam. No, še tole obvestilo, ura bo kmalo 12, ob 12 je ponovno vodenje ogleda gradu. Zbiramo se tle pred vhodom in vas popelje naš graščak na ogled gradu. Hvala lepa.